veseljem je, da se danes tukaj dobimo in začnemo o nekakšni temi, ki se mogoče o cerkvi govori dost. Slabim letom se je zaokrnel, zapravo, boja za referendum, ko ustvarila ena skupina spoštovanja različnih, kjer smo v bistvu se zbrali ljudje, kjer smo čutili, da je treba v eter, da če ne, druga mnenja, druga stališča, predvsem pa, ko smo se pogovarjali, prišlo do tega, da je svobodno, da smo predsedali ogromno enih skupin in posameznikov, ki se morda ne počutijo dobro sprejete in smo pravzaprav ugotovili, da jih bo treba razburiti. 19. marca je izšla papeževa okrožnica Veselje v ljubezni, ki pravzaprav tudi govori o isti temi in nas spodbuja, da razmislimo o svoji veri, o tem, kako se obnašamo do svojega bližnjega. In mi smo se v tej okrožnici veliko pogovarjali in prišel je tale dogodek, ki je nekako rezultat tega, da ni zadnji dogodek. Skratka, dogodek na ljubezni pozdravu, na škofa ljubljanskega metropolita Stanislava Zgoreta, ki nas je počastil za svojim obiskom. Dogodek boste moderirali za Tone Lesnik, ki je pionir upokojenec, gozdar, moderator, krasni skavt, zanima ta narava, fotografija, je dolgoletni član podporne ekipe socialnega tedna, okay, kot je tudi ta dogodek. Se pravi, vse stranski dejavnik tudi na mnogih drugih področjih, kot piše kolumne v spletnem magazinu Časnik, pa Igor Bakovec, poročen, oče teh otrok, doktor sociologije, diplomirani fizik, docent na teološki fakulteti v Ljubljani. Raziskovalno se ukvarja s tematikami povezanim z družino, civilno sfero, skupnostnimi vprašanji postmoderne kulture, religije, duhovnosti, posebej ga zanima tema pristnega dialoga v medosebnih, medkulturnih in nadreligioznih stikih. Torej, v tej okrogli mizi so tudi gostje, Aleš Čerin, Društvo Družina in življenje, Štefan Kržišnik, Iskreni med, Luka Maurič, Urad za družino v Ljubljanski nadškofiji in Karmen Kristjan, da skupina srce. Torej, če nisem pravi, da je zdaj prosil za uvodno predavanje Tone Lesnik. Lepo pozdravljeni. Mogoče boste malo presenečeni, da po tem uvodu, ko je bila posebej poudarjena okrožnica Radost ljubezni in povezava z družinami, bom jaz zdaj v tem uvodnem nastopu šel z različnostjo zelo na široko. Različnost. Različnost nam je dana kot stvarnost, kot stvarnost narave in družbe, in sicer že od stvarjenja naprej, je povsod okrog nas in v nas samih. Lahko bi rekli tudi drugačnost. Od stvarjenja naprej nam je Bog dal, da bi nam bila v bogatstvo, da bi nam bila v veselje. Vendar vsa zgodovina kaže, da nam lahko povzroča tudi veliko trpljenja, veliko hudega. Če bi lahko kako stehtali skozi zgodovino, česa je bilo več zaradi različnosti, dobrega ali slabega, kaj bi dobili, odvisno od tega, kako pozitivno ali negativno bi na to stvarnost gledali. Izmeriti se ne da, zato tudi ne moremo točno povedati. Vendar, če se samo ozremo, če samo vzamemo upoštev vojne skozi zgodovino, bi tehtnica gotovo
potegnila v slabo, v hudo, v trpljenje. Ker kaj pa so vojne drugega kot boj proti drugačnosti, proti različnosti? Tudi, če se bijejo v isti državi, v istem narodu, v isti družini na vse zadnje. Priznati si moramo, da se je z različnostjo, z drugačnostjo tudi zelo težko soočati. Če je nasilna, če je agresivna, če ne, če noče resnice, če je neprijetna, če nam postavlja ogledalo, neprijetna vprašanja, včasih pa tudi kar tako, kot je pisalo na nekem zidu, nekje v Oxfordu. Gospod, ta in ta, ne maram vas, ne vem zakaj, ampak ne maram vas. Vso to različnost je težko zajet v kratkem, takem le kratkem, par besedah. Zato bo vse, kar bom zdaj povedal, samo nekaj poudarkov, kot izziv za pogovor z gosti v problemize. Različnost nam je dana od Boga in Bog je imel razloge, zakaj nam jo je dal. Razlogi njegova volja. V prvi Mojzesovi knjigi o stvarjenju, ko je bila najprej še tema, praznota in puščava, se je potem kar vsula različnost. Svetlova, dan in noč, jutro in večer, vode in kopno, rastline, živali, vse je kar žvagolelo, se bliskalo, svetilo, sama različnost in pestrost. Vse to nam je bilo dano ljudem v dar in v oskrbo, v odgovornost. Vse te različnosti danes rečemo tudi biotska raznovrstnost. To je vse vrstno in ekosistemsko bogatstvo živega sveta, pa tudi nežive narave. Ocenjujejo, da je na svetu kar nekje do 100 milijonov različnih vrst živih bitij. Gre za vrste, ne za individume. Vendar je v zadnjem času zaradi posegov človeka tudi vedno več izumiranja. Ne samo na svetovni ravni, tudi v Sloveniji. Nekateri krivijo za to, kar sveto pismo, ki da je človeku dalo možnost, da gospoduje nad naravo samovoljno. Vendar Bog nikoli ni človeku rekel, naj se sam dela Boga. Ampak ga skozi vso zgodovino opozarja na odgovornost, na odgovorno ravnanje zdravje, ki mu jih je dal. O tem govori okrožnica papeža Frančiška, hvaljen Gospod. Kako je sporočili te okrožnice med nami, zdaj v tem trenutku? Koliko je znano, koliko se o njej pogovarjamo, kako različna stališča imamo. Tudi to je izziv za današnji pogovor, ki bo sledil. Sveti Pavel v 12. poglavju pisma Rimljanom govori o različnih darovih, ki jih imamo ljudje. Primerja jih z različnimi udi v telesu, ki pa je eno telo. In služijo ti darovi za vse, so v dar vsem ljudem. Vendar tudi tu je ta različnost velikokrat zlorabljena za nadvlado nad drugimi ljudmi. Za zlo torej za trpljenje, ne za dobro. Če pogledamo različnost še z vidika usodne razdeljenosti našega naroda, glede na zgodovino, sedanjost in prihodnost, se zaostri vprašanje, kako je pravzaprav zdaj z nami, v tem našem narodu, v naši državi, ki je namenjen socialni teden z vprašanjem Slovenija, moja država. Ob začetku druge svetovne vojne je bil naš narod zelo težkem položaju. Bil je obsojen na iztrebljanje. In takrat je bila preizkušnja zrelosti naroda, ali je sposoben v tako težkem trenutku skupaj presoditi, kaj je v tistem trenutku najbolj potrebno storiti, da bo za vse dobro. Čista utopija. Del tega naroda je samovoljno vzel usodo celotnega naroda v svoje roke, nasilno izločil drugi del naroda, zmagal v tej vojni,
vzpostavil nasilno totalitarno oblast, v kateri je bila vsaka različnost moteča in jo bo treba čim prej odstraniti. In tako smo živeli desetletja, mnogo desetletij. Kaj pa danes, ali smo kot narod bolj zreli, smo se iz tega kaj naučili, se lahko pogovarjamo o tem, ste že kdaj doživeli nelagodnost, da ste sedeli skupaj kje za mizo ali kjerkoli z ljudmi, ki so imeli tako drugačno mnenje, da vas je pretreslo, ki so bili sposobni reči, da, je bilo, da so bili povojni poboji čisto upravičen ukrep proti narodnim izdajalcem. Kako se v takem trenutku pogovarjali? Zakaj smo v socialnem tednu, pa tudi na drugih okroglih mizah, na srečanjih o tej temi, zbrali samo taki, ki pravzaprav mislimo enako? Tudi izziv za pogovor naprej. Torej vsa ta vprašanja, vse te raznolikosti, od narave do družbe, do našega stanja, v našem narodu, so pravzaprav dotikajo tudi naslova socialnega tedna Slovenija, moja država, kaj ti vse te težave, ki izvirajo iz raznolikosti, težave, ki nam niso v blagoslovu, so morda tudi vzrok, da se mnogi ne počutijo, da bi bila Slovenija njihova država, naša država. Hvala. Torej, da še jaz rečem par deset, gledajte, zasnovali smo tako, da vremo širš, ampak mislim, da je začetek in do tisto, ki je zelo pomembno, ker je skupno. Ustvarjeni smo bili kot moški in ženski. To pomeni, da smo različni in če je Bog ustvaril človek kot zelo dobrega, pomeni, da je različno zelo dobro. Vprašanje je pa, ali v različnosti lahko gremo v smer, ki je tukaj zadnje nakazana, in tudi v Amoris Laetitia, to vam jaz v angleščini, če bi dorekla, pa v slovenščini, upam, da poznate, da bavite se zadevo, ne? Papeževi spodbudi radost ljubezni o ljubezni v družini, nakazan, en del različnosti nam je dan za dopolnjevanje, ker ne bi mogli živeti resni. Torej, ko govorimo o različnosti, prvič na sosedih strah, to bi najprej več podaril, vedite, in papež to večkrat podarja, ker tri, štiri velike različnosti so gotovo dane človeštvo za dopolnjevanje. Moški in ženska, institucija povezave tih zakonska zveza, ki je tudi zakrament. Generacije, papež vedno govori, da družina so tri generacije. Zakaj? Ker vsako od teh treh generacij ima svojo vlogo v družini. Ne? Spomin imajo predvsem stari, tisti, ko greš naprej, imajo predvsem mladi, vse tri generacije bi mogli biti med seboj povezane, da najdemo rešitev za trenutek, ki je zdaj, se pravi generacije. Naslednja velika različnost je stanov, samski in poročeni, posvečeni in neposvečeni. Eno izmed gibanj v cerkvi, ki je tudi prispevalo k tem, da se nodi bo dejavno, pomembno odločitve ne bi tako, da tudi vsi trije stanovi skupaj. Zakaj? Ker vsak prinese iz svojega želja en del k skupnemu in ko je odločitev, ali pa ko je osebina, ko je skupna, je prav, da poslušamo drug drugega. To ni vedno lahko. Ampak to je tisto, kar daje veliko upanje. To je različno stres kot dopolnjevanje. In tukaj nihče ni izključen. Ne glede, da to je poročeno na samo. Tukaj smo ljudje kot ljudje. Druga stvar je seveda veliko vprašanje na tej sinodi je vprašanje, kako ravnati glede družin z družinami, ki ne spadajo pod, če temu rečemo, rekovanje. Ne? Običajno s cerkvijo urejeno situacijo. Enostavžarske družine, loč razvezani, ponovno poročeni, ampak ne samo ti, tudi tisti, ki so poročeni, pa nimajo otrok, ker jih ne morejo imeti. Je 12-15%, vedno reči. In ni dovolj, ni edina rešitev posvojitev, ker ni mogoče. Drugi so pa samski, ki bi se radi poročili in ne najdejo prostora, da bi se z drugim človekom srečali. In seveda, veliko vprašanje, ki je v socialnih državah,
vprašanje teh, ki so na rob poti izločeni iz komunikacije družine, vdove, stari, otroci z ulice. In prej, ko sem rekel, otroci družine, v teh družinah in ta sinoda, oziroma sinoda in ta dokument zelo lahko povabi, če želimo te družine sprejeti, to je ena izmed pomembnih nalog, da bi ti otroci lahko srečan moški in ženski element, torej da bi se družine, kjer sta oba starša in družine, kjer en starš, neko lepo odnose oblikovan, da bi normalno začeli komunicirati in si pomagati drug drugim. Torej, različnost družin, to je druga stvar, tretja stvar, ki bi jo rad rekel, je pečat. Pečat, ki ga ima družina za celoto življenje. No, jaz sem oče, moji otroci, kot vsi staršo vemo, otroci hodijo v življenje vrstnikov, ki so različni. Mi hodimo v službe, naredimo to, koliko je tukaj različnost. In doživimo vso težavo ločitev, ne samo različnosti v Sloveniji. Kaj lahko družina naredi kot eno prostorje, ne samo družina sama, družina v smislu širškega sorodstva, skupaj sosedje, skupaj v župniji, majhni krok in širši krok, zato, da bi znali živeti v tej družbi in bi krščanstvo bilo kvas za našo družbo. Tega ne smemo pričakovati, da bo to delo duhovnikov. To je skupno delo duhovnikov in poročenih, samskih, staršev, vseh. In ta sinoda in ta dokument, ki je šel v sinode, to zelo lepo povabi. Ena zelo pomembna stvar, ki se mi vidi, da je prav poziv, ne, je ta, da bi skušali prikvati poleg skupin, ki je dobra stvar, kako da obstali, ne, skupine, ki ima daljše življenjsko dobo, smo zakonske skupine v župnijah, pregiban, kakorkoli že, in občasne skupine na srečanjih, tukaj imamo dva, ki delata vse v tej smeri, ne, da vsaj včasih, potem pa nekateri se oblikujejo skupine, nekateri pa ne, ampak tudi tisti, ki niso, da bi oblikovali mrežje komunikacije. Sredi za Slovenijo je največjih izzivov je prav to omrežje, da bi vse tri generacije začele spet normalno med seboj komunicirati. Danes se je zdel, kot da je osnovni izraz različnosti v družini tak, da tri generacije ne morajo v miru komunicirati. Zato, da vsaka generacija je samo za nove. Otroci doma in tako naprej. To se mi zdi, da so eni izzivi, ene spodbude, pa tudi se mi zdi eno veliko upanje, en velik pogum, ki ga je papež dal. Zaključil pa s tem, ne, najprej povabim k branju in pogovoru o teh stvarih in upam, da bo, to je čudovit tekst, to je dokument cerkve, ne, ki je drugačen kot dokumenti iz prejšnjih generacij, ker je tudi drugačen nastop. Dve, tri stvari kratko o sinode, to je tudi dokument sinode škofovske, se nikoli ni zgodil, da bi papež bil tako rekoč na vseh srečen in poslušal. On je sam pokazal, da en del naše cerkve je prav poslušal oča cerkve. Cerkve posluša življenje. Na koncu prve sinode, druge in sedaj je dal pa en dokument ali pa en govor, ki je povzel, osvetlil to, kar škof papež prvnara ponovil. Zbere to, kar bo rečen in da en to. Druga stvar je, skupaj se je iskal, ne od strokovnjakov, ampak od strokovnjakov, od duhovnikov, škofov, zakoncev bo predvsej na sinodi, ne. To ni pa sinoda, kot se reče, nekih starca, ne, čas je nekaj reče. Ne, to je bila sinoda, ki je bil cela cerkev skupaj zbrana. In ko razmišljamo o kateri koli stvari bi družina, še to bolj glede različnosti, ne, je to princip, ki ga želi, jo se nadaljni učiti so rekel in papež, da je način, kako se naj srečujemo življenje na sam. Torej, prenes to naravno, ne samo škofi, ne, ampak tudi sredi na nižjo razen. Ne. To je eno veliko upanje, torej sinodalnost, kako jih planiramo. In še zadnjo stvar, ki bi res podaril, ne, glede
najtežje počke sinode, to je vprašanje obhajila za razporočene in ponovno civilno poročene. Odgovor sinode ni tako je. Odgovor sinode pa je, vse ljudi, ki so krščeni in otroke v skupinah, ki imajo oba starša, vse, se skuša čim bolj integrirati na način, ki je primeren. In glede vprašanja ločitev zakonov strašno boleče stvari, je tudi dan predlog, ki mislim, da ga je najbolj jasno že prej izražal kardinal, dunajski kardinal Schönborn, to je treba videti od primera do primera. Ne more biti zonalni kriterij za vse, ker če eni družini mož zaposli ženem otroke, to je predvsej drugačen primer, kot kakšni drugi primeri, ki se čim drugače dogajajo stvari. In integracija, zato osebno spremljanje, pogovori in omrežje, ne, da bi prišli do primernega vključevanja. Ne. Torej, to so zdi, izzivi, ki nam dajo veliko upanja, pomenijo pa en precejšen premik. In v tem smislu precejšen premik, ne, je tudi današnji večer bil mišljen, da odpremo odprt pogovor o različnosti v družini, različnih družinah in potem za različnost cerkvi in družbi. Koliko imajo nekateri, ki so v tej zgodbi, ne, skupaj živijo, lepo vzgajajo otroke, so si zvesti, niso poročeni, mestno. Koliko imajo tisti, ki jih je, ki so nekaj nekaj zapustil, koliko imajo tisti, ki ne vidijo smislu zakonske zveze, mladi mnogi ne vidijo smislu zakonske zveze, kako jim posvetljati? To so odprta vprašanja in naša želka želja je, da bi se v tem začeli pogovarjati in skupaj iskati. In tisto, ker je naš počas v primeru najbolj, ker te stvari so veliko bolj intenzivne v zadnjih 20 letih, mogoče je bilo pred 30 leti. Zato mora skršen duhovnik, ki je bil takrat formiran, ima malo težav. Ampak to je pod cerkve, to je iskanje, to je to, da se skupaj pomagamo. Jaz bi s tem zaključil, zdaj pa bi s tem malo pomenta, da prvo vprašanje našim gostom. Na vrsti zdaj prvi krok vprašanj za naše goste. To bo spet malo preskok. In sicer na tisto široko gledano različnost, kateri si napomenil naravo, vero, darove, zgodovino. Lahko bi omenil še tisto različnost, ki je prej nisem omenil, ki je nastala takrat, ko je davno ljudstvo gradilo babilonski stolp in jih je Bog pravzaprav kaznoval s to različnostjo zaradi domišljavosti, da bodo splezali pravo nebo in si prisvojili pristojnost Boga in potem dobili različnost jezikov. Tudi zaradi jezikov, tudi zaradi kulturo povezanosti z jeziki je veliko različnosti in veliko izločanja in veliko etičnega čiščenja in podobno v zgodovini. Vam pa vprašanje po vsem tem, pravzaprav skupno, najprej v spredje bi postavil tole, da se več kot 70 let po drugi svetovni vojni ta usodna razdeljenost našega naroda, ki je nastala tako, kot sem prej v besedah, o prvih besedah opisal, še zmeraj deluje med nami. Ali vi na te probleme pri svojem delu, vem, da izhajate predvsem z dela z družin, delate predvsem na področju z družinami, zato tu ne mislim samo ozko družino, ampak širše sorodstvo. Kako je to, ste kdaj naleteli, naletite na ta vprašanja, kako so zarezala v družine v povezavi s širšim sorodstvom in kako to vpliva na družine, kako se kaj soočate s temi vprašanji? To je za vas vse, pa eden bo pa začel mogoče, do Štefan mogoče. Ja, gotovo tudi sam doživljam to vprašanje izredno boleče, mi je zelo nagovorilo, ko si omenil prej primer omizja, občutij, ki jih dobiš, ko se srečaš s človekom, ki tukaj diametralno nasprotno misli ali ima pa nasprotno pogled. Mogoče bi za uvod dal en odmev
ko sem razmišljal, ko sem vajno uvodno uvodni del poslušal, mi je prišel na misel, da je fajn ločiti to različnost po Božjem izvirnem načrtu, torej kakor si jo je Bog zamislil, kot je že Igor rekel, moški, ženska, potem generacije, stanovi, lahko rečemo še različni talenti, ampak tista zares boleča različnost, tista, ki najbolj boli, je pa različnost zaradi padca. Ne? To izkušamo tudi pri družinah, ne? Z različnimi oblikami, izkušnjami družin, ranjenih, ki jih je sedaj čedalje več, ali pa konec koncev v najbolj radikalni obliki različnost, ki je posledica enega velikega zločina v narodu. No. Druga misel za uvod mi je pa prišla ta, ko sem danes še malo prebiral tole besedilo, mi je me je zelo nagovoril, pač kako je papež na en preprost način povzel priliko o izgubljeni ovci. Enostavno je rekel, Jezusu ni bilo dovolj 99, hotel je 100. Pa sem pomislil, vse pravzaprav je imel še lahko situacijo. Ne? Imel je 99, manjkala mu je samo ena. Ne? Ko pa pomislimo na našo narodno zgodovino, je pa velikrat lahko občutek, ne vem, imamo 35, manjka pa koliko še 65. Ne? In to nas lahko naredi res, res malodušne. Ampak evangelij bi lahko bil, da gremo iz 35 na 36. No? Da pravzaprav skušamo skozi en odnos to različnost po padcu živeti in zdraviti, odvezani od tega, da bi nam pa moral cel projekt uspeti. In se mi zdi, da isto je pri pastorali družin, kjer je danes toliko ljudi ranjenih. No, je ta apostolska spodbuda zame res osebno, predvsem spodbuda, ki je v tistem okolju, kjer živim, videti tistega, v kateremu si prvi poklican, da lahko v duhu tega, kar nas cerkev prek te sinode in prek papeža vabi, tudi delaš. Moram priznati, da v družini in življenju to niso teme, ki bi jih mi odpirali na zakonskih skupinah. Tako, nimamo to nikoli zapisano v gradiva. Občutek imam, da bi to razdvajalo ljudi, da bi prišlo do političnih debat, tako kot na forumih prihaja do katerokoli tema odpremo, mi je načasnik.si v članku, pridemo na konc do partizanov in domobrancev. Tega ne želimo v naših zakonskih skupinah, tega ne odpiramo. Ko sem se na ta večer pripravljal, sem pa pomislil, kako je to pomankanje očetov. Lejte, po vojni je zginal na 10.000 očetov. Verjam, tudi veliko žena, ampak predvsem moških je zginal. To je eno veliko pomankanje očetov in recimo moji dedi, ne, so doživeli grozote druge svetovne vojne. Tudi, če niso zginali, moji niso zginali pravzaprav, ampak so bili obteženi s tem. Jaz se spomnim, moj star ata je bil poklican v nemško vojsko, je tam dezertiral, bil poslan v Bari in je potem na konc vojne jurišel. On je jurišel še desetletja po vojni v Spanju. In to je podoba našega moškega, ki se je verjamem, zaradi teh travm zlahka zapil, težko je vzgajal sinove, težko je sploh vzgajal, težko je bil vzgled enega trdnega očeta s tako paradigmo. Tako da, jaz mislim, da se to še dobro pozna tudi na nas in da se bo to poznalo še na naših sinovih. To umankanje očetov in ta razrvanost očetov. Enostavno, vdove, ki so ostale, so morale pač za gospodar na kmetiji in živeti naprej, ker vsaka čast, ampak vsejen, fantje niso dobili zgleda očeta, zgleda moškega, kako moški deluje v družini, kako moški ljubi žensko, kako se pogovarja, kako razrešuje probleme žensko. Enostavno se mi zdi, da je tudi morda
ker sem razmišljal tudi zaradi tega omankanja zgleda moža, da je tudi težko pri nas moškim voditi družino. Težko je v skladu z Efežanjem peto poglavje pri nas povedati oče glava družine. Prav zaradi tega, ker je bilo tega, teh zgledov malo. In so žene prevzele, kar je bilo prav, ampak to se nam zdaj moškim pravzaprav še danes pozna. Tako da mi delujemo na tem, na spodbujanju moških, naj vzgajajo sinove, naj bodo zgledi, naj ostanejo v družini, naj se borijo v družini za svoje mesto, za svojo vzgojno moč v družini. To je naše delo, no? to je naš način. To odpiramo na zakonskih skupinah, to odpiramo na zakonskih seminarjih. O tem pišemo. Hvala. Ja, jaz mislim, da razdeljenost slovenskega naroda je nedvomno naš križ. Ne? In da se premalo zavedamo, na kaj vse vpliva. Ne? Da ta samodestruktivnost, ki se kaže v tolikih samomorih, raznih odvisnostih, ne, da je to posledica tega. In mi je hudo, ker slišim marsikoga, da reče, pustimo to, to je preteklost. In se spomnim dogodka, ki se ga smela udeležiti, ne, v okviru usposabljanja za duhovno spremljanje pri jezuitih. Sicer je bilo to lansko leto pri Svetem duhu v Škofji Loki, smo se srečali evropski duhovni spremljevalci in zmeraj je to na tak način narejeno, da se predhodno glede na narod, kjer se ta dogodek odvija, razišče, kaj je rana tistega naroda. In so tujci prepoznali, da je ta naša razdeljenost, naša rana. In zato je bilo naslov, ne, resnica, sočutje, sprava, to bo vse skupaj šele pri vodih, pri oblikovanju. In potem, ko smo obiskali, ne, v Romanjih, ta naša grobišča in sem videla, da tu je ljudi, kako jokajo. Me je bilo sram, ne? Da smo mi tukaj deleče stran tega. In predhodno, ko smo pripravljali te dogodke, sem poslušala en dan raznih zgodb, ne? In sem videla, v tistem obdobju je bil to en tak strah, da nobeden nas ne more reči, na katero stran bi se postavil. Ne? Zato smo klicanih temu, da poslušamo, ne da sodimo. Videla sem hišo ženske, ki je že stara, takrat je pa sodelovala zraven pri poboju v otroku 250 Matjaž Vira jami. Ne. Njena hiša je vsa razpada, polno nekih halk se plaži, vse je zapuščeno. Lahko si predstavljam trpljenje te ženske. Takrat je bila stara 18 let, punca ne dorasla, kako se je iznadila med tistimi, ki so pobijali, je samo vprašanje, v katerem mi ne moramo soditi. Ne. Je pa to strašno trpljenje, če ne pride do tega, da se lahko človek pokesa in da tudi je kaznovan za to, ker kazen pomaga k temu. Ne. Potem pa še na drugi strani, ali so to žrtve ali pa ljudje, ki še vedno se sprašujejo, kje je moje dražje. Eno zgodbo sem slišala potem kasneje v Hudi jami, ne, ker sem ga tudi premaši in je nekdo izpovedal, oziroma bil je oče in hčerka, se je zahvalila, da je ona sploh živa, ker je njen oče preživel. Zgodila pa taka, ne. On bi, ko so mu kupili po vojni čevle, so se bali, da ga bojo njega mobilizirali in se je, stari bo 15 let, se je mlajši brat, 11 let starjal, bom pa šel jaz po čevle, jaz sem šel trok, mene pa ne bojo vzeli, ne. Ampak so ga, ne, in je počel v Hudi jami. In ona dva še zdaj si želita, da bi enkrat lahko prišla na njegov grob. Ne? Mi pa govorimo, pustimo to, to je preteklost. Ne? To je ena taka sramota, ki nas razdeljuje. In jaz vidim tle edino pot, ne da se gremo zdaj, kdo je tle zdaj kriv pa odgovoren, ampak da začnemo najprej poslušati vse te zgodbe enega strašnega trpljenja, ki nas vse še danes bremeni. Mi, ko smo doživeli tudi eno hudo trpljenje, a ne, zaradi razveze, zaradi učitve, se mi zdi, da smo mogoče pa v tej smeri potem bolj odprti, ne. Manj sodimo in bolj poslušamo. Smo pa v tem vsi povabljeni. Ja, tudi jaz se pridružujem temu mnenju, temu pogledu, da naš narod, na žalost, je zaznamovan s to težko rano, ki se je zgodila po vojni, ne.
Jaz se sicer ne ukvarjam kaj dosti preveč za zgodovino, ne? Ampak kadar pa naredim na zgodbo, ki jo človek pripoveduje v svojem življenju, se pa včasih temu ne da izogniti, ne? Še posebej, kadar recimo pride človek pa začne govoriti o svojih stiskah in težavah, ki jih ima v odnosih znotraj družine, včasih pri vzgoji svojih lastnih otrok. In potem, ko se začnemo pogovarjati čisto o tem, na tej čustveni ravni, ne, kako da ne zmore slišati kakšne preproste čustvene potrebe svojega odraščajočega najstnika, fanta ali punce, ne, pa vidiš, se to ni mogoče, se človek, ki je odraščal zgolj, recimo, stricu, teti ali pa mami, ker je očeta, ko je šlo za čisto golo preživetje, kjer so bile telesne potrebe velikrat preslišane, spregledane, ne? Kaj še le čustvene potrebe, da bi bil slišan otrok. Ne? Je moral v bistvu v sebi vse te stvari nekam potlačati, pozabiti, da je lažje preživel. Ne? In ko se srečuje potem s svojimi zahtevnimi fanti in puncami, ki odraščajo v njem, in se sprašuje, vse sem jim dal, oni pa tako nehvaležno do mene nazaj. Se, ni res, da so nehvaležni, ne, ampak imajo še neke čustvene potrebe, ki jih pa on težko prepoznava, ker nikoli ni bil slišan v teh potrebah. In velikokrat se potem, ko se pogovarjamo, izkaže, da je bila ta rana v zgodovini zaradi poboja, zaradi izgube staršev, kakšne travme. Ne? In tudi danes se mi zdi, da še ne znamo živeti s to različnosti v družbi. Se kaže pa na različne načine. Ne? Recimo, že pred referendumom se je videlo, kako bi te, to različnost v moški in ženski naravi največ kar izbrisali, ne? Ker se to tako težko pogovarjamo o teh stvari. Priznamo, da bi priznali vse, da smo različni, ne? Da imamo različne potrebe, da se različni način izražamo, da različne stvari čutimo, želimo, izražamo. Ne? To je tako težko se o teh stvarih pogovarjati, da bi največ to kar ukinili. Ne? To je stvar poljubne želje vsakega posameznika. Pustimo mu, ne se odloči, kakor se hoče. In vsak, ki razmišlja drugače, je pa nestrpen. Ne? Skratka, zelo žalostno. Jaz vidim to kot enega izmed simptomov, da bi najrajši različnost kar ukinil. Ker je preveč naporno se pogovarjati o teh stvarih. Hvala lepa vam vsem za ta odziv na to vprašanje. Dotaknili se ga bomo lahko še bolj, ko boste tudi vi na vrsti za besedo. Jaz bi se mogoče pa zdaj, prav pri zadnjih besedah, sem pomislil na še eno različnost, ki bi jo nakratko rad vaš odziv. Ta različnost se tiče tudi nas vseh in sicer naše vere. O tem, kako verujemo, kakšna je naša vera, si pravzaprav imamo občutek, ne povemo prav dosti med sabo, iskreno. In če bi to iskrenost razkrili, kaj bi dobili? Morda paleto od tiste tradicionalne vere, ki pač je, ker smo jo dobili od staršev, starih staršev, in pa vse do tiste globoke vere, zaradi tega se je treba stalno prizadevati. Pa bi vas vprašal na hitro, če lahko poveste, kako se s tem srečujete vi, ker to gotovo tudi odmeva na vaših področjih, ko delate z družino. Lahko bolj povedo, ali ne treba? Mislim, zdaj nam lahko zdaj v drugem vrstnem redu, ja. Ker so naravno moje besede izvali k temu. Dobro, ja. Bom pa povedal krcene konkretne izkušnje. Z ženo vodiva tudi kakšne tečaje, delavnice za zakonce. In en par knjig literarno veren, oziroma ona je prijela prve zakramente, uvajanja, potem pa ni več prijela v cerkev, mož popolnoma neveren, ateist, ne. Sta vseeno želela priti na to delavnico.
ker smo izhajali pa iz osnov svetega pisma, se pravi, kaj je Bog si zamislil, kaj je položil v moškega in v žensko naravo in kako bi ne skupaj zaživela v ljubezni in spoštovanju, ne, smo to povedala, ne, tukaj bomo izhajali iz svetopisanskih osnov. Kaj pa to pomeni zdaj? Sem rekel, noben bar ne bo silu v kakšni veri, lahko si pa tudi to osnovo vzameta kot neko luč, da privetrita vajen odnos, ne, gesta bi pa v zvezi s tem, ne, v redu in sta sprejela. Tako da, ta izkušnja me je opogumila, da sem potem postal kar malo bolj drzen ali pa bom rekel opogumen, da je vera moja legitimna, osebna usmerjenost, odločitev in da mi ni treba nikomu se zdaj zaradi tega, ker imamo nekateveren par v skupini, bomo pa z neko obzirnostjo, da ne bo slučajno v kakšnih verskih čustvih kdo preveč prizadet, tako v rokovicah z vsemi skupinami. Povemo, kdo sem, kako delamo, kako jaz živim, to so moje vrednote, moje prepričanje, moje življenje. A lahko to sprejmeš? Če ja, v redu, če ne, se lahko tudi kje drugje dobimo, pa malo pogovorimo. Jaz mislim, da moramo biti kristijani kar pogumni, da se na ta način postavimo pa povemo, ker res pa je, da vzgajanje pa nismo bili na ta način. Ne? Jaz sem še doma poslušal, ko bo šel v šolo, rajši ne povej, da si veren, veš, ker lahko te bo učitelj zavzela na piko. Ne? Pa potem včasih sem povedal, včasih sem se malo stisnil pod mizo. Ne? In ja, res se je zgodilo, da je tudi kakšen učitelj me vzel na piko, ker je videl, da sem pa malo bolj dejaven še v kakšni drugi dejavnosti. Ne? Ja, tako da to te tudi zaslužuje. Hvala. Ja. Žal je tako, da ne samo stiska pa trpljenje potisne bliže k Bogu. Ne? In to za ločene še posebej velja, ker ko ostaneš sam, ne, se bolj okleneš Boga. In potem tudi, če hočeš živeti sam skozi, ne gre drugače. Ne? A ne, je treba se izročiti Gospodu in je res, da Gospod odgovori, a ne, in zadovolji vse potrebe. Da to sploh lahko človek zdrži, ne? Sploh, če si še mlajših let, to ni tako enostavno. Zanimivo je tudi, da je jezuit, pater Ivan Platonjak, ki je naredil prav raziskavo, anketo med razvezanimi v Sloveniji in je prišel do takih izsledkov, ne? Da se je vernost pri razvezanih bistveno povečala. In tudi sama vem iz mnogih zgodb, ne, ki jih poslušam, pa svoje lastne, da je to res. Ne? Nekateri celo povedo, ne, prej mi ni bilo kaj dosti mar za Boga, ne, tisto šel sem za večje praznike v cerkvi, ne, v ločitvi se pa to bistveno spremenilo, ne. Se vera poglobi in rata pristna in globoka, ne. Človek na novo zaživi in zato je res škoda, no, da tam, ker se vezvezani bolj ne vključuje v cerkvo, ker bi imeli veliko za podariti. V družini in življenju se srečujemo s celotno paleto vernosti, kako bi rekel, od zelo, zelo tradicionalnih kristjanov, katoličanov na podeželju, ko brez župnika nič. Brez župnika tudi ne sme obstajati zakonska skupina. Tudi eno srečanje ne sme biti. Če župnik ima cajta, nas ni. In včasih si župniki tudi vzamejo besedo in imajo malo daljšo pridigo na zakonski. Pa so te tradicionalni kar zelo zadovoljni. Potem imamo pa take, na drugem koncu spektra bi pa rekel, da imamo iskalce, take, ki iščejo, tudi take, ki ne najdejo prec, ki zaidejo na vse sorte stran poti. Tako da mi se s tem soočamo. Mi pravimo, mi vodimo zakonske pare bližji k Bogu. Pravimo, ni važno, koliko si udaljen od Jezusa Kristusa, lahko si 100 km stran, smer imamo mi proti Jezusu Kristusu, proti spreobrnenju. Magar počas, to je, tako kot si Luka prele povedal, to je tudi naša paradigma. Magar počas mi povemo, kakšni smo, kam vodimo. Trudimo se z voditeljskimi pari, da je njihova vera
globja, da je že osebna vera, recimo, da je že malo odmik, že poglobljena vera, se trudimo s formacijo voditeljskih parov, tako da nam ne zglazajo potem še voditeljski pari v novodobne New Age-ovske zadeve. To se upažam tudi med nami katoličani precej hitro zgodi. Ne? Kar hitro smo polni nekih vibracij, energij in sevanj in dotikov in vsega. Ne? Tako da takole, no, te teme odpiramo na naših izobraževanjih za voditeljske pare in se s tem s to pestrostjo soočamo in voditeljske pare na to pripravljamo. Različnost v veri, mogoče z vidika družine. Na te sinodi mi je bilo zanimivo, pa tudi skozi tole papežovo besedilo, ena previdnost, ko govorimo o nekem idealu krščanske družine. Kako papež zna vrednotiti kvaliteto ali pa bogatstvo tega notranjega, konec koncev tudi družinskega, verskega življenja v družinah, ki so na poti te zrelosti, ki odstopajo od enega taga ideala krščanske družine, kakor smo si ga mogoče iz oznanjevalnih razlogov zgradili skozi zadnja desetletja ali pa celo stoletja. In zanimivo je bilo tudi na sami sinodi je ta različnost, to bo verjetno še gospod Načkov je sam izkusil, ampak tudi kakor je bilo opaziti od zunaj, prišla veliko bolj do izraza kot v mogoče na preteklih zasedanjih, kjer je bil res odprt prostor, da so se ljudje, škofje, drugi udeleženci sinode lahko izrazili. Po drugi strani mi je pa zanimivo, kako je sedaj v cerkvi kljub tej veliko večji izraženi različnosti to prizadevanje za neke skupnega, za edinost, pa mogoče še večje, kot je bilo pa v preteklih desetletjih. No, se mi zdi, da ne vem, zadnji čas je tudi en tak zelo uživitev tako imenovanje tradicionalnih kristijanov, pa ne v smislu naše slovenske kulturne tradicije, ampak v celom tem smislu tradicionalne liturgije. Ampak gre za eno tako sobivanje veliko večje različnosti, izražene različnosti znotraj cerkve zdaj, kot je pa mogoče bilo v preteklih desetletjih, ko je bila ena tudi malo samo cenzura te različnosti pokazati. Hvala vam vsem za odzive na vprašanja o razdeljenosti in različnosti v narodu, v naši zgodovini, na odzive glede različnosti v naši osebni veri, zdaj pa vas za nekaj časa prepuščam Igorju. Ja, hvala. Torej, velike vprašanje, ne, ki bi jih mogla nasloviti, smo že odprli vprašanje vere, smo že odprli vprašanje, koliko družba vpliva na to, ker imamo različno predzgodovino, na življenje družin, zakoncev, odnose do otrok. Ne. In če bomo imeli čas, ne, smo tudi takrat odgovarjali, bi probo tri vprašanja zastavljali, kako bo čeljeno sanska, ne treba do vsak, bi prvo vprašanje, ki mi zdi pomembno. Kje ste osebno znotraj vašega okolja delovanja? Za vaj bo te vprašamo, pa vas tri, ne, ki ste tako zimsko enkrat doživeli različnost, ki vas je obogatila. Krkom. Znotraj skeli.net, znotraj srce, skupina razvezanih v cerkvi, znotraj družina in življenje. Kratko, če lahko poveste, če imate težave, pa možete drugo vprašanje. Luka, drugo vprašanje zate, ker to so življenjske skupnosti bolj v tem smislu, pa to pride zate drugo vprašanje. Ček, jaz sem jaz prav razumel osebno vine, pa sem pa množeno, osebno množeno vine. Različnost znotraj dejavnosti, ja. Kroga, kateri ste, obogati vas ali skupnost, ki je različnost kot bogatstvo. Ja,
bi rekel... Katero stvar bi izpostavil? Nekaj smo že navezali, torej tist, kaj bi že izpostavil. Prav osebno, no bom prav osebno. Ne. Kaj s tem, mi dva žena so v dveh zakonskih skupinah. Ena je zelo, ja, moja žena je tam, Bogu hvala me spremlja na mojih poteh, jaz pa njo. Glej, v eni zakonski skupini sva tako, smo kar približno tako enaki po letih, po ne vem, starosti otrok, nam otroci zdaj izhajajo iz gnezd zelo intenzivno. Tudi izobrazbena struktura ni ne vem kako različna, tako zelo dobro nam teče. In si misliš, da je to, ne? Da so vse skupine po Sloveniji, vse skupine v okviru družine in življenja take. Ne? No in zdaj na tem seminarju smo ga imeli ravno tale pretekli vikend, se nas je zbralo 86 voditeljskih parov, smo pa videli, ne, s kakšnimi zagatami se voditeljski pari soočajo, ne, ko recimo nekateri voditeljski pari bi kar ven metal iz zakonskih skupin one, ki niso čist po cerkvenih pravilih, ne, se pravi, ki niso poročeni, pa živijo skupaj, imajo skupaj otroke, ki so ločeni in so morda civilno poročeni ali pa tudi niso poročeni, kar delajo kljukce, ta je naš, ga bomo vzeli, ker mi po seminarjih, na katere prihaja ta celoten spektr, o katerem sem zdaj govoril, ljudi poprašamo, bi šli radi v zakonsko in ljudje odkljukajo, ja, rad bi šel v zakonsko. In potem se nečkan poznajo zgleda in jo, to ne dva pa kar koruzita, te ne, ne. To preprečujemo, to nam ni prav. Zaradi tega imamo taka izobraževanja, da se uglasimo, da povemo, kakšno je naše stališče. To se pravi, še enkrat bom poudaril, 100 km si lahko od Jezusa Kristusa, mi gremo pa tja. Če to spremeš, ja, če pa ne, pa ne. Prihajajo ljudje, imamo izkušnjo kar hudo, ne, ko ljudje iz enega kulta, osebnosti, ne, močnega kulta osebnosti, so se nam prikazali v zakonsko skupino in je bilo treba, mi smo jih tepred odvrgali, smo jih spremljali na tej poti in jim poskušali pokazati luč s svojim zgledom. Imeli smo tu dva spretna voditelja, ki sta spremljala to skupino, vendar, ko je bilo pa treba priti do odločitve, a je Jezus Kristus vaš odrešenik ali je vaš odrešenik tale gospod, so pa rekli, da tale gospod, potem smo se morali pa raziti. A ne? Tako da mi nikogar ne odvržemo, verjamemo, ne verjamemo, tako kot papež pravi v Amoris Laetitia, Bog nikogar ne zavrže. In kako bi mi potem koga lahko zavrgal? Mi pa jaz kar nadaljeval, ker bo zdaj spremljam. Mogoče različnost kot dopolnjevanje vašo skupino spremlja do. Kako še? Skupino srce. Zdaj, trenutno, po danovem spremlja pater Tomaš Mikuš. Sicer pa imate izkušnjo, kdo je spremljal, no? Da ne bom jaz prehitro rekel. Vili, preba, ja, pa je ter Vili. Začel je dopolnjevanje v tem spremljanju, recimo, mogoče za vas, ali pa koga z vaše skupine, bi lahko nekaj v tem smislu rekel. Ker dopolnjevanje nekoga, ki spremlja in nekoga, ki je, se lahko tudi pokaže, ne? Kaj odpira se drug drugmu, ne? Kaj se je Vili od vas naučil? Kaj ste se vi od njega naučili, mogoče v tem smislu? To je dopolnjevanje tudi, ne? Kakšno besedo o tem kratko? Ja, sama metoda recimo duhovnega spremljanja temelji na temu, da človek zna ljubeča drugega poslušati, ne? Da spoštuje, ne? Da je to sveti prostor drugega. In to je en usposobljen duhovni spremljevalec. Potem omogoča človeku, ko govori, ne? S tem poslušanjem, da ozavesti svojo izkušnjo, da prepoznaš tudi tista področja, kjer zadeve hočeš potlačiti pa zbežati stran, ne? Da je dejansko nastavil ogledalo. Ne? In tudi mi sami potem, ne, recimo v teh metodah, ki so medsebojne podelitve izkušnje, se vadimo v temu, a ne, slišati drugega, pa sprejeti različnost, ne,
Ker potem, ko si dovolj ponižen, da daš drugemu prostor, lahko Bog govori po drugem človeku in najbolj takrat govori, ne. In to nas potem med sebojno bogati, ne. Imamo mogoče eno skupno povezovalno nit, kar je ta boleča izkušnja razveze, ne. Ampak zgodbe so pa zelo različne in vsaka je enkratna, ne da se jih okalupiti, potegniti, ne, v eno, pod eno črto, ne. Se pravi, poslušati, poslušanje odpira prostor, ja. In biti usmerjen v skupno smer, vendar je upanje. Ne. Ja, to pa Bog da, ne. Ja, se pravi, skupno prostor, smer, da... poslušati in potem različnost ni problem. Si vprašal po osebni izkušnji, ja seveda, zdaj, če bi govoril o doživljenju različnosti v zakonu, pa ženo, to bi lahko bilo za celo predavanje ali pričevanje. Pa bi bilo bolj, da bi bilo oba zraven. Nekaj ampak mi je prišla ena druga izkušnja na misel, kjer sta se pravzaprav dve te različnosti po Božjem načrtu srečali. To se pravi, eno delovno sodelovanje z žensko, ki je hkrati tudi redovnica. In je bilo še bolj zanimivo na projektu formacije duhovnikov. Ne? To je bila pa zame res največja šola različnosti. No? Tako že sem moškem pa ženskem pristopu, v odkrivanju, ne vem, razlik med zakonsko pa redovniško pa duhovniško duhovnostjo, še bolj pa pravzaprav v iskanju enega socialnega okolja, kako mi med sabo delujemo, ne takrat, ko smo pastorali za nekoga drugega, ampak ko smo sami na nekem izobraževanju, na romanju ali kje podobnega. No. Je bil velikrat en tak izziv, tudi križ, no, ampak krati je en okus cerkve drugega Vatikanskega koncila, tako kot si prej rekel, no, kadar omenijo se eno skupnost, kadar je potrebno sprejeti ključne odločitve, prijo vsi stanovi skupaj. In moram reči, ta moja izkušnja se potem ni uresničila toliko, kot sem si želel in tega v naši cerkvi kar pogrešal. No, se mi zdi, da veliko krat se potem zalezemo zakonci na svoje, jasno je, imamo svojo identiteto, smo na nek način drugačni, živimo eno specifiko, ampak tega skupnega prostora srečevanja med različnimi stanovi v cerkvi je premalo. In na nek način bi si ga želel več. Tako. Se ti zdi, da bi to lahko bilo način, da bi se sinergija seveda, skupaj seveda, se poslušala, da bi bilo drug drugega? Ravno tako kot prvi izvirni različnosti, ki je moški, ženska. Ne? Ko pride do tega prostora srečanja, je duh veliko bolj, ne da je veliko bolj aktivno, ampak veliko več se zgodi, bi se tudi v cerkvi, jaz mislim, da na tak način lahko veliko več zgodilo. Na sinodi se je to videlo po precejšnjem udoru ženskega principa v samo dinamiko sinode, za kar je papež Frančišek bil letos tudi kar, oziroma v teh letih tudi kar, mislim, odgovoren, zaslužen, da se je to zgodilo. Hvala. No, urad se ne srečuje s tem tipom vprašanj. Urad se srečuje s drugim tipom vprašanj. Nekak se zbere skupaj to, kar v Sloveniji je, v Slovenski cerkvi, predvsem v Ljubljanski, naš popij je, pardon, ne? Ampak se tudi... Ker bomo tako za tem vprašanj, lahko že kar zdaj začnemo, pravno, kar začnimo. So v cerkvi pari, ki imajo, če temu rečem, v navednicah urejen zakramentalni odnos, pa nimajo otroke. So pari, ki imajo urejen odnos, imajo otroke. So v cerkvi, to, ki je bilo prej rečen, ne, lahko, mislim, so krščeni ljudje, potem so mogoče intenzivno živeti, ne, tako zvani neporočenja, korusniki, če smem to nevrednostno besedo tudi uporabljati, ne, tudi uporabljajo dir, zelo preprost, ne. Ampak se imajo radi in dobro zvajo otroke. In so zvesti si lahko tudi dolgo časa. Vse te primere jaz osebno tudi poznam, ne. In moji kolegi na fakulteti tudi imajo samo primere, se ne poročijo. K
ker ne vejo, zakaj se poročijo. Torej, to je stvarnost, enostarševske družine. Ločeni. Vse to so naše stvarnosti. Zdaj pa moje vprašanje gre glede urada in dela urada, ne, ne osebno, ampak urad. Kako v uradu te različne stvarnosti zaznavate in, če bo odgovor kratek, šipko, kje vidiš vizijo, da bi se to nekako vključilo naprej, da bi šli korak naprej? Naprej, kako zaznavate ja. Različne stvarnosti v družina? Nekaj čist konkretnih klicov je včasih ne? In potreb, vprašanj, želela bi se vključiti v kakšno skupino ali obstaja skupina razporočene, recimo. Mi smo se še kot dosti takne tudi iz starejših vdovcev, so veliko krat tudi sami, sami v svojem življenju. Se pravi, take konkretne vprašanja so, ne? Največ krat prek telefona, možno mi tudi pogovor, srečanje, takrat se še malo bolj odpre, kakšni življenjski situaciji živijo. Ne? Tako da te stvarnosti so res zelo različne. Verjetno se niti kaj dosti ne razlikujejo med vernimi ali pa nemirnimi. Ne vem, nimam kakšnih statističnih podatkov, da bi lahko to primerjal, ampak mislim, da je dosti podobna statistika med crkveno poročenimi, ki se ločijo in civilno poročenimi. Mogoče bi kdo drug je videl, da je o tem kaj več povedati. Skratka, situacije so zelo različne. In tisto, kar je moja želja ali pa vizija, če samo še to ne. Ne, to to. Ja. Jaz bi si želel v tem duhu, ko ga tudi papež Frančišek v tem dokumentu v Radu ljubezni piše, ne, da bi čisto vsak človek v cerkvi doživel in imel res to prepričanje, da je sprejet. Da ko potrka na crkveno vrata, da je tam sprejet. In to je prvi korak, ki je zelo pomembno, ne? Da na vratih, ko potrka, pozvoni, da mi dobi občutka, zdaj sem pa zmotil, ne vem, župnika pa njegovom modelu, nima časa, pa še tako narejeno, neurejene razmere imamo tele, ne, jaz bi ga pa prišel prositi za potrdilo za botrstvo, za krst ali pa za birmo, ne. Sitna zadeva, ne, za oba, za župnika, ki ustraja pri nekih pogojih in za njega, ki pride prositi, pa se že tak zaveda, da nimam vseh kriterijev vključenih. Jaz bi si želel, da bi to srečanje izgledalo tako, da bi vsak človek, ki bi potrkal na vrata, ne, kamorkoli že, ali na župnijo, ali škofijo, ali pa prek spleta moga, ne, da bi dobil res to občutek, da v cerkvi ni nikoli ben zres do konca izločen oziroma zavrnen, ne, kakor tudi papež Frančišek že pravi. Jezus vedno upa za vsakega človeka in se nikoli nobeno ne odreče. In cerkev mora ustrajati v tej drži. Ne. Ten drugi korak je pa potem tudi spremljanje tega človeka, razločevanje, kot tudi papež Frančišek pravi, ne. Skratka, da gre v en proces, da svoje življenje postavi pod luč Božje besede. S pomočjo duhovnika ali pa tudi drugih vernikov, ki so v župniji. Morajo tukaj priti naproti duhovniku v pomoč, večkrat, ne. Drugače, ko spreda duhovnik tisti, ki bi najbolje to zmogel in moral znati, spremljati posameznika v njegovi situaciji, ne glede na to, koliko je deleč od tistega ideala, ki ga Jezus ponuja in Jezus postavlja, ne, da gre proces od sprejetosti, spremljanja, razločevanja, pa potem tudi vključevanja to, da zaživi v občestvu z župnijo, s cerkvijo. Samo še ena prilika, ki tukaj dodam k temu, ki se mi zdi, da zelo dobro ustreza. Ne. Jezus je sam to zelo konkretno pokazal, ko se je srečal z Samarjanko. Kako je on naštudiral, kako se bo srečal s to žensko, ki je imela že pet mož, ne ve se, ali so bili te urejene zveze, ali je bilo to tako nekaj pet zvez in s tem, s katerim je trenutno živela, tudi ni bil njen mož. Ne. In mene je zanimivo, kako je Jezus to speljal, to situacijo. Ne. Najprej je dal vedeti, da ona ima nekaj, kar bi njemu veliko pomenilo. Ne. Skratka, in ona ima vodo, on je pa že. Ker bi župnik dal vedeti, kaj še mora sporočeno,
ti imaš nekaj, kar bi pa jaz cenim. Meni to veliko pomeni, kar imaš ti, ne. Ta drža, ponižna, res ponižna drža, ne. In potem je ona že šokirana, ne. Vsak razporočen bi bil šokiran tudi priključnikov, ne, da bi dobil tako spoštovanje. Kaj pa lahko jaz dam, vse sem, v vseh kriterijih sem živelni sirka, še srpenega pogreba si ne zaslužim, ne. Pa je Jezus vseeno rekel, ne, vem, po čem te žeja, sej te vidim, ne, že pet mož si imela, pa vem, kak si iskala v teh zvezah. Je prišel na eno drugo žejo, kaj išče ona v odnosih, ne, ta čustvena žeja. In potem je ona že bolj zmedena, ne, kaj mi zdaj ta govori, ne. Potem pa potegne še vero duhovno razsežnost, ne. Če boš pa to pila, kar ti jaz dam, potem ne boš več tega iskala v teh odnosih. Ker se manj iščeš, ben od moških ti ne bo tega dal. Tako, v tem stilu razumem jaz to ja. Našo vizijo, postavstvo. Zdaj smo se malo naknili že prot verjetno tisti točki, ki je v srednji. Različna družina. To je ena verjetno boleča točka, ker ne znamo nasloviti kot cerkev mladih, ker so različne izkušnje. Jaz sem preden sem sem prišel govoril še za eno gospo, ki je mož pustil in je zdaj ravno v procesu, ker mož želi ničnost, zakonske zveze in to, ker njo najbolj boli, to, da je civilna ločitev pa cerkvena pač različna, to pač je, ne, ker je najbolj boli to, kaj to pomeni za otroke. Kaj to pomeni za otroke? Otroci, ki so bili ves čas, zdaj so že vse čez 10 let stari, ne, 15 let, v zavesti, da so sad zakonske zveze, bojo kar naenkrat gotovo odnesli, ko bo ničnost, če bo sprejeta. To ne je vse. Prav, dobro je sprejeti in med posebni odnos med zakoncema in odnos do staršev, staršev do otrok, generacije. Ne. In bi mogoče, gospa Karlov, vas vprašal, ne. Vi imate kot skupina zelo močno izkušnjo vere. To raziskavo poznam, ker sem skupaj vera. Torej, to ni povprečna raziskava kristjana. To je raziskava za tistimi, ki potem, ko se to zgodi, iščejo naprej. In zato je tako močna vera, ampak tako verne skupine še nisem srečal, kot ste bili. Od tistih 160 govorov nisem srečal. Kaj pa tisti, ki ne iščejo veri, počnejo, ta raziskava ni govorna. Ampak v tej raziskavi je to zelo močno bo. In zdaj, kako vi vidite, da bi si iz izkušnje vaše skupine nekaj lahko delil, ker je tudi v cerkvi pomembno, da bi se lahko tudi kje druge srečali z ljudmi, ki so v podobne situacije? No, to so res sledovi svetega leta usmiljenja. Ravno včeraj je začela z delovanjem še ena skupina, Srce ob srcu. Tako da razložim, nematična skupina je srce, ne? Skupina razvezanih v cerkvi, ki deluje že 13 let. In pokazala se je potreba, da bi se uvedla še metoda, ki bi bila bolj splošna in bi temeljila prav na podelitvi osebne izkušnje in poslušanju. Se pravi, samo poslušaš, ne sodiš, ne komentiraš, sprejemaš izkušnjo drugega in Bog ti po njej govori. Ne? In to je zelo ozdravljajoče, ne? Da imajo ljudje, da so nekje slišani, da lahko povedo. Ne? Taka skupina je tudi začela že pred 4 meseci, oziroma pol leta, ja, če počitnice odmislim, na Suhi pri Škofji Loki. Verjetno bo še v Pavi, pa v Domžalah so se že zanimali. Mi smo pripravili tudi gradivo za 10 srečanj na tematike, ki se tičejo, a ne posledic ločitve. Z veliko Božje besede, da potem to človek dobi, da en mesec o tem premišljuje in mu je to kot neka opora pri tej podelitvi osebne izkušnje. Ustavili smo tudi spletno stran, pa, tako da se lahko tudi to recimo širi, da ljudje pride do teh informacij, na nekam se obrnem do določenih gradiv, kaj gor nalagamo. Tako da jaz iskreno upam, da se bo to še širilo. Ne glede na to, da je bil v Ljubljani odziv, tako v momentu 24 prijavljenih in se še prijavljajo. So potrebe zelo velike, a ne? Torej, lahko rečemo, tako zelo na grobo, da po določenem času, ko človek dobiva podporo, se srečuje,
Ja. To izraz, da to, da vidi, to mora z drugimi deliti. Ja, ja. Zato, ker enostavno tudi prejmemo toliko Božje ljubezni in ona tako deluje, da se mora razlivati naprej. Ne? Želiš drugim to dobro, ker si sam prejel. Ne? Hvala. Zdaj pa, vi delujete z mnogimi družinami, imate programe, oboje, ne? Skeni, inkarnetni, družina in življenje. In prej bo še rečeno, da tudi je različni. Ne? Vprašanje je, kako na podlagi izkušenj, ne mislim, na podlagi teh izkušenj, ki ste jih imeli, vidite, da je to, da bi začel malo bolj odprt pogovor. Sem videl, v Sloveniji manjka odprtega pogovora, da bi skupaj odpirali prostor in da bi prestopili ta prak. Ne. To ni zaradi tega, kot bi moji slabi ljudje, ki pravijo, ja, ta, ja, ta ni. To so tako navajni živeti, ne. Da bi odpirali prostor na način, ki zdrži, ker sem videl, je zelo dobra prilika, pa prispodoba ta. Mislim, da še ni bil papež Ratzinger, kardinal je še, ko je enkrat cerkev primerjal z gorčičnim zrnom danes. Ne. In vsi vemo, da zrno ne more, tako kot solata, zrasti v parih mesecih, ali tednih, ampak potrebuje vega, torej organsko rast, ne, v tem smislu, ne je pretenzirano. Ja, mi smo brali tole o Moris Leticia, ne, in nam je všeč, ne, papež je nekako povedal, vsi so dobrodošli, ne, vsi so naši. Bog ljubi vsakega človeka, treba je pogledati, kje človek je in ga pelati naprej. In ima celo zapisano v Moris Leticia načelo zakon postopnosti. Se tako, kot si zdaj le rekel, se gorčično zrno tudi nazraste in tudi pult ga ne moramo, da bo hitreje raslo iz zemlje. Sploh ga ne smemo pult, ker ga poškodujemo. Ne? Ampak vendar omogočati mu prostor rasti. Ne? In te naše skupine so, pravi, mi želimo izurjene voditeljske pare, da bodo znali prepoznati to različnost, jo negovati, jo omogočati včasih sploh. Ne? Ko nam bi nekdo kar ven jih zmetil ali pa nekdo pride zlo, mi uporabljamo pojem katoliški elitizem nekako. Ne? Biti kot elitni katoličan, ne, tak, vsako, vse po regelcih, vse tako, kar mora biti, vse imamo, ne. Da preprečujemo ta katoliški elitizem, da se ne razrase, da pustimo, da pridejo ljudje, negujemo ta prostor, mi to delamo preko voditeljskih parov. No. To smo se odločili in to delamo zdaj vedno bolj intenzivno. Vidimo, da na dobrem vodenju, ne, to mičkem zanemarjamo v naši cerkvi, pa mogoče cerkvi nasplošno, ne vem, tako dobro, ampak želimo vzgajati voditelje, ki bodo znali te različnosti prepoznati in jim omogočati prostor za to postopno rast. Pustiti jih sploh not in omogočati prostor za nadaljno rast. Hvala. Mi to različnost zelo, pravzaprav, različnost družine ali pa parov ne bili skušamo v pripravi na zakon. Zdaj, pripravo na zakon, to je pomembno točno. Ja, zdaj, mogoče tam, kjer so že kakšni poznejši programi, dobivamo mogoče malo bolj te, kar Aleš poimenuje katoliška elita, pa ne, ene jedrne zakonce, ki so nekako že predani, odločeni, ampak pri pripravi na zakon je pa zanimivo, kako se, samo opažam, 10 let sem zdaj v to vpet, kako se stanje resnično spreminja in kakšna raznovrstnost parov prihaja. Od dejansko nekih mladih, ki se, ne vem, ki so bili oblikovani v župnijskih občestvih ali pa v mladinskih skupinah, tudi še recimo vzdržni pred poroko, z eno tako podobo krščanskega zakona, že zelo zgrajeno, pa pravzaprav do parov imajo tudi že mrsi kakšno kilometrino za sabo, so dlje časa živeli v kohabitaciji in podobno. In ja, po eni strani je lepo nekako lešujoče slišati, vsi so sprejeti v očetovi hiši, ovrednotiti vsakega na tej njegovi stopni rasti, ampak verjemite mi, izredno zahtevno je, kadar, sploh kadar imaš
tako raznoliko skupino pred sabo znotraj enega omejenega časovnega programa, kot je priprava na zakon. In napetost je velikokrat zelo težko, zaradi tega, ker biti blizu nekomu v njegovi resničnosti, te stisne, da ga lahko potem tudi v tem potrdiš, da nekak ni potrebno iti naprej, hkrati, pa veš, kako s tem, ko se približaš enemu paru, ki ima že toliko in toliko let v narekovaji zakonskega ali pa skupnega življenja za sabo, kako pa potem hkrati oznanti tistemu mlademu paru ali pa tudi njemu ta Božje povabilo za zakon, tisti ideal, ki ga oznanjamo. In je res veliko krat težko. No? Se mi zdi, lahko tudi, če prelahkotno vzamemo tudi Amoris Laetitia, lahko pridemo v eno sprejemajočost, sicer, ki je lahko prijemo tudi v nevarnost potrjevanja enega stanja, kot je, pa da mogoče damo premalo tudi izziva evangeljske poti, ki je pot vsakega zakonskega para. In ta napetost je velikokrat zelo pomembna. Sploh, če gledamo zdaj zgodovinsko nazaj, ne, 60-70 leta, se je bil podoben proces. Ne. Nismo resno vzeli tega, kar je cerkev takrat pri Pavlu VI, pa tudi poznej, potem pri Janezu Pavlu II velikokrat dala za pastoralo družine in se je marsikaj razvodenilo. Ne. Ampak ta napetost se meni zdi v tem času tudi zdaj zdrava. Ne. Dobro. Zdaj smo zagreti, ampak jaz, če dovolite, to upišem. Torej, če kdo želi odgovoriti, to ni obvezno odgovor, ampak če ima kdo kakšne stvari, ki res je rekel, da je eno vprašanje, potem pa tako vprašanje publike. Vedite, ena zelo pomembna stvar, je bom citiral iz Amoris Laetitia. Pape z veliko gotovosti zapiše, da so družine poklicane, citiram, da pustijo svojo svet v družbi. Citiram, da se ne smejo počutiti kot zavetišče pred svetom, ampak nasprotno. Ali da ljudje, ki pravi, Bog je dal družini naloga, da svet naredi domač. Danes toliko ljudi ne ve, kaj je doma. Družina je torej poklicana najprej, potem, kar mislim, da lahko rečem, da gradi znotraj sebe, potem je pa takoj poklicana, da gradi tisto, kar je sorodstvo, prvi krok, ne? Potem pa seveda naprej, zlasti od teh, ki so v neugodni situaciji. Če lahko do kratko odgovori, če ne imamo to spustil, ne, samo da ne bi ozavesti, ne, kakšno izkušnjo, ne, kar smo se naučili, ne, kar smo prebrali, ampak izkušnjo, ki je izziv tega bilo recimo v krogu, kjer delujemo. Lepo jasno. Jaz slišala veliko zgodb, kako so ljudje ranjeni, potem, ko že gre skozi trpljenje, ločitve, in da potem še izloči občestvo, pa žal tudi duhovniki, ne malo krat. Ne. In spet se mi zdi tukaj pomembno to poslušanje, ne, ker noben se ni poročil za to, da bi se ločil. Ne. Tukaj so zelo hude stiske, ne, so lahko razne odvisnosti, alkohol, lahko je nasilje, lahko je zapuščen ne, partner. Ne. Veliko primerov so ženski, moški pustili s temi mehnimi otroci, pa šli drugo. Pa. Potem razne terapije, tudi psihoterapije ali pa njuječevske terapije povzročijo, da se človek začne spraševati, zdaj pa tudi njuječ dovolj partner za me, pa enostavno odide. Skrat dvočka tudi je. Lahko je pa tudi spreobrnenje in lahko vera naredi prepad, ne, ker se samo en spreobrne, drug pa začne napadati. Ne. Tako da ne, veliko teh možnosti in to ni, recimo, vidim, da je tle en strah, ne, zdaj, če bomo podpirali skupine ločenih, se bo pa to neka podpora ljudi, da se jih bo še več ločila, ampak ni to res. Če bi bilo tle prosto, da bi mi lahko pričevali, kakšno trpljenje, kakšna stiska, ki se je nemalokrat končala celo smrtjo. Jaz sem že 5 pogrebov živim, ne, ki so se končali z rakom, po vseh teh stresih in travmah, ki se jih gledali skozi dal. Ne. Tako da tle bi bilo dobrodošla ta različnost, da bi nas prejeli, tudi pripravi na zakon, kdo, zakaj ne povabite tudi recimo razvezane, da pridemo, da pričujemo, mi ne bi vemo, kje so zanke, kje so pasti,
kako je neodvisno zraste, kako pride do varanja zmeri bolj. Ne. Vsi smo se borili, jaz sem se 23 let borila za svoj zakon, ne, pa sem potem na koncu je bilo treba ali bom jaz do konca uničila ali pa iti v to edino možnost ne, učitve. Tako da smo izkušeni na tem področju, ne, bi nas lahko uporabili. Ne. Če bi bolj še kratko dal pa publiki še besedo. Ja? Ne, nisem želel. Mogoče samo še stavek, tudi dva peža Prančiška, ki je meni, tako se mi je vtisnil v spomin. Blagor družine je odločilnega pomena za prihodnost cerkve in prihodnost sveta. Sam še to, neče to zahe. Ja, družine so poklicne rešnje, so na neke vrste polske bolnišnice, ki zdravijo rane. Hvala za te odzive. Zdaj pa vabim kolaborati vas, da se še vi odzovete na vse, kar je bilo povedano, na vsa vprašanja, ki so bila postavljena, na vse odzive. Najprej pa mogoče bi zaprosil vas, gospod Načkov, da nam še vi poveste svoje videnje. Sicer je bilo lepo pripravljeno, kar je bilo namenjeno, da bi jaz na svoje tukaj spregovoril, sem pa samo poslušal, pa vendar zelo pomembno se mi je zdi to, kar je rekel gospod Štefan. Mi smo govorili o idealni družini, krščanske družini. Mi se idealom ne smemo odpovedati. Na nobenem področju, tudi na področju družine, ne, ker jaz mislim, da mladi ljudje stopajo z enim idealom v odnos in tudi z enim idealom v poroko. Ne verjamem, da nimajo ene predstave, kaj bi oni radi v medsebojnem odnosu uresničili. To je njihov ideal. Ni pa idealnih družin. Imamo ideal duhovnika, ni pa idealnih duhovnikov. In tako naprej. Ne? Se mi zdi, da če se odpovemo idealom, se ne bo izprazni, ni več zvez. Se nimaš več kam stegovati. Potem Kristus ni več, ne vemo, je 100 km, je 2 metra, kje je. Ne? Zato se mi zdi ta ideal potreben. Hkrati pa vzgajati zavest, da pa ni idealnih družin. Da so vse družine bolj ali manj oddaljene od tega ideala, kar pomeni, da so vse na poti, da so vse v prizadevanju, da so vse vzorjene, v rasti. Nekateri so se rekli, da bi 100 km, druge morda nekoliko manj. Druga stvar, ki se mi zdi tukaj pomembna je, da papež izreče pohvalo vsem tistim, ki jim uspeva. Z vsemi preizkušnjami, z vsemi težavami, tudi te družine papež opazijo. Ne? In se mi zdi, da je to pravo. Potem pa naslednja stvar, ki se mi zdi v tej okrožnici oziroma spodbudi pomembna je, zame eno takšno temeljno, morda temeljni premik, od na nek način, da obrnemo stikalo. Ne? Če smo imeli do zdaj stikalo naravnano glavno na to, kaj se ne more. Ne? Zdaj naravnamo stikalo na to, kaj se more. Kaj se more. Tu so različne stopnje. In tukaj bo treba veliko premišljevanja. Tukaj tudi ni enoznačnega odgovora v različnih kulturnih, socialnih in tako naprej okoljih. Tukaj so in zato bo tukaj en pomemben izziv vzgajanja občestva. Večkrat je bilo rečeno, mi smo sprejeti vzgajati občestvo. Morda še bolj zahtevna vzgoja občestva, kakor pa delo s posameznimi skupinami, kjer se razmeroma dobro ve, kaj je treba narediti, samo imamo dovolj moči in volje, vzgojiti občestvo, da bo sposobno
tega vključevanja na različnih stopnjih. Ne vse kar na eni. Ne? Tu se mi zdi, da bo zelo zahtevno delo. En konkreten primer, ko je eno mamico zapustil mož, ker je bila noseča s tretjim otrokom, je rekla, je rekel, ali boš splavila, ali pa odide, je ona rekla, hojdi. Ona je potem, čez toliko časa, bila dejavna v župniji, v zboru, branje, vredi in tako naprej. Čez toliko časa se je povezala z enim gospodom in jo je župnik spet enkrat povabil, bi prebrala berila. Takoj še isto popoldne je bil protest. Takšen pa ne bodo brali. Vzgoja občestva. Oziroma, moramo, kaj občestvo prenese. Ker drugač lahko določene stvari postanejo rušilne. Delaš dobro na eni strani, rušiš na drugi strani. Zato bo tu veliko, veliko dela. In pa zelo dragocena se mi zdi tudi ta misel, je različnost, ki je rodovitna, veliko rodovitna sama na sebi. In je različnost, ki je posledica greha in potrebuje spreobrnenja. Potrebuje pot spreobrnenja, kresanja, zato da lahko postane rodovitna. Ne? In tudi tu prepoznavati, tudi tu biti dovolj samarijanke, ne? Ali pa izgubljenega sina, ki je podobnega, da lahko ta reč postane rodovitna. Vsekakor imamo pa pred sabo dosti nalog in vsak v svojem konkretnem okolju se mi zdi, da mora biti dejan. Ena stvar je, da mi delamo na raznih forumih, gotovo. Ampak kvas pa dela v testu, tam, kjer se konkretna kvasovka najde. Se ne zberajo skupaj in ne naredijo bombe, ampak jih je treba zamisliti v vse testo, če hočemo, da ustvarijo prekvašenost kruha. Tako moramo se mi zdi tudi kristijani se naučiti nekaj tega krščanskega poguma, ne? Da ti se pomisliš, kaj pa če bi stisnil glavo med ramena, ampak je ne. Ne? In pričuješ in živiš kot mož, kot žena, kot družina. Kako je bilo včasih so pravili te številčnejše družine, kako je bilo mučno, ker so jih gledali kot, ne vem, deseto čudo. Zdaj se to že počasih malo spreminja. Jih že pogledajo z eno simpatijo, z eno naklonjenostjo. Na ta način se nisem spreminjal mnenje. Počasih, vztrajno, strpno. In hvala lepa za vse, kar vsak naredi na svojem mestu. Tudi te vprašanje, če bo mogoče v vsakem okolju imeti vsake skupine. Najbrž ne. Bo treba poiskati te prave okvire, zato da bo stvar stekla. Drugemu bomo morali pomagati. Se priporočam in ja. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Maškov, za vaše besede. Lepo, lepo povabljeni, tudi vi vsi, za vaše odzive, na vse, kar je povedanega, za vaše predloge, ideje, kako se vas je dotaknilo. Prosim, beseda je vaša. Sem tudi izpišen zorežen v svetle, da bomo se zato prvo oglasil ob vseh teh dilemah, razdvojenosti znotraj družin, družbe, nazorki in tako naprej, iz nekaj pike nagajivosti, tako je kot pravzaprav je idealen čas poznanjevanja misionarstva znotraj naše družbe. To v tej vratnosti
vaša skupina, vaše delovanje, jaz sem prepričan, ne, da je to tudi vaše dejanje misionarstva v družbi, pa če to mogoče ni poformalizirano, da je vaša goreča vera in molitev, ko se zadnje možda sploh, da ne bi vedel, pomaga tudi nam ostalim, ki nam nič kudila ni. Smo vas zelo hvaležni. Hvala. Hvala lepa. Ja, jaz bi imela dve vprašanje. Najprej težko razumem, zakaj recimo župnije, župnijska občestva tako težko sprejemajo ljudje, ki so se učili. Še zlasti takrat, vse morda to razumem, če potem živiš s nekim drugim partnerjem, pa ni najeno, da je ta cerkvena s tem ni navdušena, ampak ne razumem pa, zakaj doživljajo nasprotovanja tistih ljudje, ki pa recimo res ostanejo sami. Zakaj bi splošno knija želela takih ljudi izločati oziroma zakaj se je to v preteklosti dogajalo. Pa tudi, jaz sem vedno mislila, da pa ne vem, kaj je res, da če se ti to zgodi, ti lahko še vedno hodiš v kokainu. Nekateri, pri meni je to logično, ne? Še vedno hodiš v kokainu. Nekateri ljudje pa so mi rekli, ne, če se ločiš, ne smeš več hoditi v kokainu. Pač jaz mislim sicer, da lahko, ampak del pa ne točno. Druga stvar pa je glede kulta osebnosti pa sledenja Jezusu Kristusu. Recimo nekdo, ki izhaja iz take izkušnje, se vedno sprašujem, recimo tudi ko prideš pa recimo rečeš, ja, ti slediš temu pa temu, ali slediš Jezusu Kristusu. Da je tukaj zelo težko, ker recimo Samarjanka je imela takrat pred sabo Jezusa in je imela odnos, ki je bil otepljiv. Kako pa zdaj doživeti srečanje z Jezusom navznoter? Kako vemo, kje je tisti trenutek, ki si lahko v neki skupini dolga leta, pa še vedno nisi doživel takega srečanja z Jezusom, ki bi te zaznamovalo za celo življenje, da bi lahko v nekem veselju vse ostalo pustil in izbral recimo potem res to pot, na tem usedil, na tem predaril, pa res se vjegl, ja, to je to, to je drugač od tistega, kar smo do zdaj živeli. Se mi zdi, da je to težko. In da ne vemo nikoli, kje so tisti trenutki v življenju nekega človeka, ko se to zgodi, če se zgodi. Hvala lepa. To sta vsaj dve vprašanji, mogoče na prvo glede sprejemanja oziroma izločanja ločenih v župnijah, mogoče gospod Luka. Ja, vprašanje je bilo konkretno glede Ukraila, ker sem to razumel. Ja, ločitev, to ni ne pomeni, da zelje ne more več kot Ukrailo. Drugo je, če so z ločitvijo povezane tudi kakšne grešne dejanja, ja, tiste seveda, da človek mora spovedati, da s čistim srcem lahko pristopi v Ukrailo. In ločitev, ne vem, če jaz narobe razumem odločanje, da se je tudi načkov, ki je vredno popravo, ne. Če govorimo o sami ločitvi, ne. Drugače pa še drugo vprašanje, zakaj je toliko nasprotovanje tistim, ki se ločijo, ožgosteni so in nekako nesprejeti, ne. To je vprašanje zrelosti občestva, spoštovanja ljudi, razumevanja, za kakšno situacijo gre, ali pa nerazumevanja, ne. In to je res težka naloga, ki nas čaka, tudi vzgoja občestva. Seveda, ne vem, na splošno govoriti o vzgoju občestva je mogoče malo umetno, ne. Gre vedno za vzgojo srca, ki se pa dogaja v osebnem stiku z Bogom, v stiku z mogoče v duhovnem govoru, ob premišljavanju Svetega pisma, molitvi. Tukaj se dogajajo največji duhovni premiki. Še je gospod nekaj dodal. Ja. Oče, jaz sem dodal to, da vidimo to vprašanje, da se bodo izložimo. In v cerkvi po celem svetu je, so tri struje. Vedi, tri struje so. Ena struja je trdo po pravilih in to je ta struja, ki ste promenovali. Ta struja je zelo gospodna. Druga struja, ki je enako problematična, je nasprotna, vse je vse. Ampak presenetljivo je,
da več kot dve tretjine škofov, v večini vprašanj pa čez 5%, ki so vedno sinode, ne, jih je vljubil to malo povesto, je izbran pot srečanja dialoga. Ampak to ne pomeni, da je v konkretnem življenju že vedno rešen, ne, ampak svet cerkve, mislim, da je prav, da rečemo, je jasna. Nekaj, tudi kardinal Kršan je pomalo na studijoci, ne, tako da, da vemo tudi malo širš. Ne. In ni samo Slovenija tukaj težava. V državah je predsejšnji deset, ali ne samo Evropa, tudi mrski, ki je drugi, to ni preprosto dovolj, je eno veliko iskanje in tudi ta sinoda je eno veliko zaupanje, da je vsega iskanja bomo našli eno bolj preprej, vsega pa dole še ni znamo. Pa še eno del vašega vprašanja, če bom prav povzel, kako se danes srečati z Jezusom? A sem prav povzel? Se to kaže, da je vzpojenostjo med vero, po postavitva vero, po ljubezni, ki je zdaj meja. Poiščite si pragmatično rečeno drugo srpljeno potezo, da dopomnite nekaj z vašim problemom. To je samo in nekaj mogoče manj superziva, ampak to je morda še tako uspelno resno. Ne vem, če je to pravina. Kole bi rekel, da je treba razdobrati volje. Najbrž človek, ko doživi ločitev, doživlja, jaz to ne vem, to te vi povedam, doživlja, da ga vsi gledajo kot ločenca in obsojeno, vsaj v nekem prvem času. In da vsak pogled, vsako kretno, vsako besedo razlaga in razume v tem smislu. Koliko je tega, ne vem, to je treba presoditi, zaradi tega, ker v tistem dogajanju, smo gotovo zelo, zelo ranjeni in zaradi tega tudi izjemno občutljivi, tako razumemo. Seveda pa lahko tudi do kakšen brezsrčnež odreagira tako, kakor ste vi rekli. In zato je treba tudi nekaj presuditi svoje srce, glede obhajira. Ali sem jaz odpustil? Nisem odpustil. Je v meni še vedno zavera, morda celo sovraštvo. Ni ločitev sama na sebi tista, ki v tem primeru preprečuje prijetje obhajila, ampak sovraštvo, ki ga nosam v sebi, mržna, ki jo nosam v sebi. Ko pa te stvari človek nekako uredi pred Bogom, pred svojim srcem, potem lahko prejme obhajilo, čuje za ločitev. Druga stvar je, če se potem ponovno civilno stopi ali civilno poroko ali pa samo tačno zvezo. Ti se drugo vtraje. To se pa samo loči, ko je te stvari uredil, lahko prejema seveda zakramente in lahko v polnosti sodeluje v vseh dejavnostih tega občestva. Razen, da se ne bi v kakšne zakonske skupine ne bi mogel dobro počutiti. Zato so pomembne skupine, kakršna je vaša. Tukaj za drugo vprašanje se mi pa zdi dokoli, povejte. Neki učitelj ali pa Kristus. Učitelj ti ne da svobode. Učitelj ti v nekem trenutku začne postavljati pogoje, pod katerimi si lahko v skupini, pod katerimi si še sprejemljiv in te pogoje lahko postavlja tudi na razmeroma trdne načine. Kristus pa pove, takole je in ti pusti svobodo. Tu se mi zdi, da je tista stvar, ki je zelo, zelo pomembna. Jaz lahko povem iz tega, kaj ljudi povedo, ne? In sem velikrat slišala, da je jim bilo odklonjeno, da bi prijeli obhajilo, kljub temu, da so živeli samskost in niso bili na ljubezi. In se sprašujem, kako da določeni duhovniki, tudi sama sem že v pogovoru doživela strani duhovnika, ki zagovarjal, ne, jaz pa ločeni ne dam obhajila, ampak mi svetujem, ne grejo rajši v drugo cerko ali pa v drugo župnijo. Ja, jaz vem, da je narobe, ampak se dogaja, ne, v praksi je tako, ne, ljudje povedo, da niso dobili in da so bili odklonjeni.
Potem, zakaj se nekateri znesejo nad ločenje, mi se mi zdi, da to je pač nekaj v človeku, pri enem bolj, pri drugem manj, ne? Da mislim, da bo sebe povzdignil, če bo drugega ponižil. Ne, to je pač nekaj, kar nas lahko žalosti, da se to dogaja, ne? Pa tako, kot je že gospod Načkov rekel, vzgajati občestvo tle, tle na temo, ne, stvar. Kar se pa tiče, ne, kako doživeti en Božji dotik, ne, jaz lahko povem iz moje osebne izkušnje pa mnogih drugih, ne, da jim priporočim, no, to ignacijansko duhovnost, ki je zelo kristocentrična, in vse te duhovne vaje zelo vodijo en živ oseben odnos z Jezusom Kristusom. Zato v vsakdanjem življenju ali katerekoli druge, ne, so usmerjeni k temu, da se človek odpira in da ko res iskreno potem išče Boga, tudi doživi, ne, da se bo pričal mnogi v dogodku. Lepo vabljeni še naprej k vašim izzivom. Oče, jaz čisto župnik na terenu, se srečujemo s temi stvarmi, če dalje pogosteje, čeprav sem na Vipavskem, ne, ki se šteje, da je še močno krščanstvo, pa ni več. Sem imel primer dalje župni, koji da je huda ločitev, da se mi zdi to, kar je gospod Načkov rekel, vzgoja, občestva, zgoja skupnosti, zelo pomembno. Ne. Ker sem slišal potem, da se je šušljalo, jaz sem v Črničah, imajo sem pomen, crkveno ločitev, ker je ta oseba še vedno pač brala darila in prihajala v Efraim. Sem zdi, da smo zelo pod tem strahom, tudi duhovniki lahko vzgojenja pa celotne skupnosti, se pravi, da je pohujšanje, v tem strahu, da bo zdaj pa čist disciplinsko stvari nam bodo šle iz rok, te podobno, kot je bilo mogoče vzgoji. Je treba otroka pohvaliti, ampak ne preveč, kar se bo pohvalil. In zdaj jaz mislim, da velika Božja previdnost je, da nismo več močni, da se nas tam podirajo na terenu, posod, da bomo stvari prečistili. Ena izkušnja samo še lanska na duhovne vaje za družine, duhovne vaje za zakonce. Je povabila, potem še v oznanilih sem dodal še in druge odrasle. In potem je klicala ena županka. Jaz povedno, da spadam z ranka sem ločena. Sego spadaš, še kako spadaš. In ko smo se predstavljali na tem večeru, je ona rekla, jaz bom kar prvi večer bi rada povedal vsem, kar ste tukaj poročeni. Prosim vas, delajte na odnosu, delajte na odnosu, ker če ne, potrebuješ desetkrat toliko moči in energije, da se povedeš. In pa mi jih je par prospovednih reklo, pa tudi sam sem tako doživljal, če si za to prišla, je bilo to več kot vse premišljevanja in pridi. In še zadnja stvar, ki bi rad rekel, mi je všeč ta nocojški pogovor o različnosti, je pa še ena stvar, ki se mi zdi pa kar temeljna, ki smo mi na nekoga pozabili v cerkvi. In to je Sveti Duh. Pa jaz nismo prenovili duhu. Nekaj, če govoriš o Svetem Duhu, a ti si pa prenovil duhu. Ampak Svetega Duha že par sva leti se moramo priznati, ni za film, ko što zapojemo malično pesem v Sloveniji. Samo po naših pesmih ljudskih cerkvenih se vidi, kako ga ni. Ampak brez Svetega Duha ne more biti nobene pristne različnosti, ker je princip, Sveti Duh je princip različnosti in svobodnosti. Obojega se po cerkvi že kar nekaj časa smo se bali, ne? Darovi so različni. In pa ustvarjalnosti. Jaz mislim, da tukaj bi tudi morali več čisto teološko in pastoralno o tem bombo našem govoriti. Hvala.